Intimno, ekskluzivno. Po Žan Report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovane gledalke in gledalci, dober večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar Report. Danes je z nami publicist in raziskovalec arhivov novejše slovenske zgodovine, gospod Igor Mreza. Pozdravljeni, gospod Mreza. Zdravo. Vidim, da ste prinesli majico od Mesija. Ja, tako je. To mi je en kolega prinesel iz Barcelone, pa sem navijač Barcelone in no, nova revija pa Mesi ne gre se najbolj skrpam. No, se to sem hotel vprašati. Oboj so bili vrhunski, ne? Kako? Oni intelektualci vrhunski, on pa vrhunski futbaler. Aha, ampak zakaj ono Mesi? Zakaj ne je recimo Duduk? Zdaj, zakaj Barcelona in zakaj Mesi? Zato, ker mislim, da ima Barcelona še neke romantike v nogometu. Čeprav je to totalni nogomet, seveda. Agresiven, močen, ampak še vedno imajo neko romantiko, ki jo drugi nimajo. Kaj, vizavi Real Madrida, Bayern? Real, Bayern, vsem drugim klubom na svetu, boljšim klubom na svetu. Mislim, v čem pa vidite to romantiko? Ja, v njihovem načinu igre, ne? Ki je včasih osupljiv, bi rekel, njihove podaje, njihove kombinacije, ki jih izvaja, ne? Aha, to se pravi, je še romantika v sodobnem prav, nogometu. Neki romantike še imajo, no? Ampak veliko več kot ostali. Zdaj, Zlatko Zahovič se verjetno ne bi strinjal, ne, z vami. On je časi ja, bral sem, rekel, da je Barcelona nič, da je Real vse, ne, tako, nekako. Ampak to je rekel tako, mislim, da je leto, dve leti nazaj, ne. Ja, ampak ne vem, če ima še isto mnenje, ampak dobro, Real je seveda odličen klub, ne, tam nekje v rangu Barcelone. Kakšni trije so na svetu, verjetno, Bayern, Barcelona pa Real, ne, ki so nekako povedni. Ampak zdaj vi, to, vi spremljate vse tekme Barcelone? Ja, samo Barcelone. Pravda. Samo Barcelone? Ja. Pa poznate vse, recimo, ne vem, zgodovino Barcelone, vse igralce, koliko je golo? Ne, zdajšnji igralce poznam, ampak zgodovino niti ne. Se boste kdaj zakopali v arhive Barcelone? Ne, nikoli. To pa ne, to pa ne. In bom pa gledal, dokaj bom pa še. Zdaj pa gledal, ja. Čeprav je bili verjetno zanimivi, ne, arhivi, ne? Zlasti po mojem finančni pa to, ne? Gotovo, ja, neke probleme z davki pa z nakupi igralcev. Gotovo je zanimivo, če bi lahko prišel do teh tajnih arhivov. Ja. Ampak to je Messi rešil, ne? Pa tudi znam špansko, ne? A ja, seveda, pa še to, ja, pa še to, ja. Poglejte, da vas vprašam, zdaj, vi nekaj let se že ukvarjate z raziskovanjem arhiva, ne? Prej sem bil v principu v politiki, ne? Ja. Pa me zanima zdaj, kako, oziroma zakaj in kako vas je zaneslo v arhive? Ker to je, ne, neka razlika, biti ali politik, ali pa potem postati zgodovinar, ne? Ja, nisem zgodovinar, ne. Tudi nisem publicist, v bistvu sem nek pripovednik ali pisatelj, bi lahko rekel. Zdaj, če nekdo napiše štiri, pet zgodbe, knjig, potem jaz lahko rečem publicist oziroma pisatelj celo. No, ja. Ja, bolj pripovednik je še boljša definicija. Ker jaz pripovednik? Pripovednik, pripovedovalec, zgodb, ne, ker jaz pišem zgodbe. Pravzaprav jaz ne pišem zgodovine. Jaz vzamem dokumentacijo, iščem noter zgodbe. Ne iščem neko, da bi del nek zgodovinski pregled. Iščem zgodbe, ki se mi zdijo zanimive in potem iz tega naredim knjigo. Za zgodbo si pomagam pa z dokumenti. Tako da se ne izmišljujem, ampak življenje piše take zgodbe, da jih verjetno skoraj noben literat se ne more zmisliti takih zgodb, kot jih je napisala prav, se je napisalo to tajno kraljestvo režima v ozadju, ne, predvsem ampak tajna politična policija. Recimo, vsi stavki, ki so v vaših knjigah, temeljijo pa, kako bi rekel, na nekih znanstvenih odkritkih. Ne? Odkritki. Absolutno, na dokumentih. Tam, kjer pa nimam dokumenta, pa povem, da ga ni in mislim, kako ne bi bilo. Nikoli ne rečem nekaj, če nimam dokumentiranega. Tudi prič ne maram preveč, ker spomin je zelo varljiv, ne, sled minljiva, kot prav Dante, ne, in ljudje, tudi dobronamerne priče, govorijo drugače, kot govorijo dokumenti. Dokumenti so vedno boljši kot priče. Zdaj pa vi, ker pišete knjigo, ne hodite, kako bi rekel, po terenu, od vrat do vrat in sprašujete, recimo, teda akterje, ne, Tudi. Recimo pri Kozbeku, neverjetno, ne, sem najdel akterja Borisa Pahorja, ki je leta 52 branil Kozbeka, leta 52, ne. In sem z njim se pogovarjal, določene stvari mi niso bile jasne in sem šel preverjati določene stvari po dokumentih, sem rekel, Boris, ni tako, kot vi pravite. Se pravi, tu dobro namerna priča, čeprav Boris Pahor ima izjemen spomin, ne, še vedno izjemno pri intelektualno močen, ne, kljub 100 in še nekaj let, takrat je bil malo pod 100 leti, ne, ampak še vedno sem mogel to kombinirati z dokumenti. In potem, bi rekel, njegove spomine usklejevati z njim skupaj, da smo spravili res dokumenti. Ker jaz ne morem pričevalca nekaj povedati, če dokument prav drugače, ne. Skratka, pripovednik, ne? Pripovednik, je tako. Pa dobro, vsem zdaj smo, čisto malo še stano. Kako ste se podočili, da greste v to, v pripovedništvo, no? Ja, mislim, da leta 2005 ali 2006 smo se odločili, ker se je bližala 20-letnica odbora, 20-letnica odbora za vas. Odbora, odbora Igorja Bavčarja. Tako, Bavčarjega odbora, sem se je Bavčar, Kožnika. Mislim, moram paziti, ker zdaj je več odborov, ne? So novi odbori nastali, tako da ja, ampak taj, jaz rečem, veliki odbor, se pravi, odbor za varstvo človekovih pravic ali Bavčarjev odbor,
nastal leta 1988 in leta 2008 bila 20-letnica. In smo rekli, da bi napisali knjigo. In so, potem so meni rekli, jaz sem rekel, dobro, se jaz zavzamem, se zadolžim, da grem v arhiv in zberem dokumentacijo. In potem bi delali z tega knjigo. In ko sem prišel v arhiv, ko sem gledal dokumentacijo odbora, sem nekako padel na to, kako je odbor nastal, tisti, jaz rečem, gradniki tega, kako je prišlo do tega strahovitega izbruha. Odbor ima vendar 200,000 članov, ne? To se pa, sem zahil, da se pride, vi niste šli, kako bi rekel, ko ste se odločili pa za to, niste šli iskati arhive UDBE, ne, bivše državne varnosti, ampak arhive odbora. Od arhive odbora, se to je pa zdaj anekdota že takoj, ne, ki jih je ni malo, ne. Ko sem prišel, mi smo odnesli ta, Bojan Fink kot sekretar odbora je to odnesel, te arhive od odbora, to je okoli 20 škatl zdaj arhivskih, je odnesel, večinoma so to prijavnice, ne, članov, je odnesel v arhiv in potem sem prišel v arhiv, sem prosil, da dobim, so rekli, to ne morete, to je zaprto, to je nek rok, ki se ne more odpreti. Mi smo pa večino tega itak že prej poslikali, ne. Ampak kakorkoli, jaz sem to potem vendarle, so videli, da je to nesmisel, ker smo vendarle mi tvorci tega, ali pa ljudje so tvorci tega, mi smo to organizirali vse, zbirali, ne, in sem potem dobil vseh teh 20 škatl. No, seveda, potem sem pa začel gledati tudi druge stvari, ne, kako je UDBA spremljala odbor, ne, kako je prišlo do JBTZ, se pravi do aretacije Janše Borštna Retasiča in potem tudi do Sojna Zavrlu in potem je z tega nastalo kar nekaj knjig o tem, kako je do tega prišlo. Jaz sem potem šele za 25 let napisal pravzaprav nekaj prvih 6 dni, kako je nastajal odbor. Čakaj, a ni potem vaša prva knjiga bila knjiga o Kozbeku? Ker ko sem jaz začel, se to, ne, ko sem jaz začel gledati odbor, se pravi leto 88 ali pa kakšno leto prej, ne, sem jaz me začel zanimati, kako je do tega izbruha prišlo. Pa sem začel gledati Novo revijo, Mladino, Društvo slovenskih pisateljev, Civilna gibanja, Jedrsko vojno in tako naprej. Sem začel te stvari gledati in potem sem padel pa na Spomenko Hribar, ne? Njen Strah in pogum iz leta 83, ki ni mogla izidati, ne? Ne Strah in pogum, Krivda in greh, pardon, Strah in pogum od Kozbeka, ne? Ki ni mogla izidati in potem sem iz Spomenke Hribar, na prvi strani piše, bral sem Kozbeka in nisem več mogla spati in sem mogla se to napisati, ne? In se začne ta drama, ne? In začne se pa s Kozbekom leta 75. In potem je pritegnil Kozbek. Kozbeka možemo začeti spremljati od leta tam nekje leta 36, 37, tako napiš. Kaj pa ste rekli potem onim vašim kolegom iz odbora, ki so vas poslali v arhiv, da naredite knjigo odboru? Da bomo še malo počakali. Da ste še malo počakali, ja. In tudi je bila prehiter ta 20-letnica, ne. Potem sem pa za 25-letnico odbora pa napisal knjigo, ne, o JBTZ. Se pravi, bolj v temu, kako je prišlo do JBTZ in posledično do odbora, ne. In sem napisal samo pri 6 dni, se pravi, ko je prišlo, kako je odbor v prvi fazi nastajal. To je še ena glomazna knjiga, me čaka celotno življenje odbora, ki je izjemno pestro in barvito in tudi zanimljivo. Zdaj, vi ste se ekonomist, ne, po stroki, ne? Tako je. Ampak vas je zanimala zgodovina? Ja, vedno, ker sem v bistvu bil politični ekonomist. Jaz sem magistriral iz politične ekonomije. Se pravi, David Ricarda, klasična politična ekonomija, tudi knjigo sem o tem napisal, ne? O Davidu Ricardu, klasična politična ekonomija, pa mešanca politike. Kaj, pa imate neko, ko bi rekel, neko bazično zgodovinsko znanje? No, mislim, pa saj neko metodo, ne? Ker metoda je važna. Ti lahko ogromno veš, ogromno prečitaš, ampak če nimaš, če v glavi ne vidiš neke strukture, je to samo ene strače gnezdo. Ko narediš strukturo, potem samo še ustavljaš od kolega od kocke, prej moš pa veliko brati, ne? Da se ti v glavi ta struktura se pa sama po sebi postavlja, če veš, kaj hočeš napisati, ne. Ampak zdaj, ker se pač, kako bi rekel, našel Kozbeka, ne? Ja. Zdaj, vi ste pač, ste že toliko leti, da ste veliko vedeli verjetno o Kozbeku, ne? Ne, zelo malo. Zelo malo? Ja, zelo malo. Aha, se pa zapravo je bilo to, vas je enostavno, kako, tudi, bom rekel, kot človeka začeli zanimati. Ja, dobro, jaz sem seveda ta sprava. A vedeli ste tako ta o Kozbeku? Ta povojni poboj, ja. To sem vedel, ne? Ampak kako je zdaj leta 75, sem vedel, da je Kozbek nek intervju dal, pa da je to povzročilo neko razburjenje in tako naprej, ne. Nisem pa vedel, kako je bilo to pomembno, ker je sprožil dramo, ker še danes traja, ne. Vse to, kar danes vsi ti prepiri okoli te 70-letnice in tako naprej, zakaj ja, zakaj ne, začel se je leta 75. Ni prvi Kozbek, ki je spregovoril javno o povojnih pobojih, ampak prvi, ki živel v Sloveniji. Je to objavil Trsu, sicer v Sloveniji ne bi mogel, ampak je oblast je vedela, kakšen bo to vendarle vpliv, ker Kozbek ni bil kdorkoli bil vodja, en izmed vodij partizanskega gibanja, ne, Osvobodilne fronte, je potem to objavila v Sloveniji. Seveda je dala v sendvič pluvalnih napadov, ne, dveh pluvalnih člankov v sredi Kozbekov, ta so povzeli v naših razgledih, tako da veselna Slovenija lahko to brala. Zdaj, in, tukaj, in
Prav ta članek, ne, objavljen potem zrevoltira Spomenka Hribar, ki pa tle v Sloveniji nadaljuje s tem. Zdaj, kaj ste omenili, pač dodons, Kozbeka, pa njegovo članstvo v Osvobodilni fronti. Ne. Danes smo lahko gledali posnetke, kako govori na kongresnem trgu. Mislim, da je spodaj pisal, da je bil takrat minister za Slovenijo. Ne. V Beogradu, ja. Pa to me zanima, zdaj, kakšen, vi ste ga zdaj dobro naštudirali, ne? Kako visoko je bil on, recimo, pozicioniran v, tej, v tem vrhu slovenske? Formalno zelo visoko. Formalno visoko. Ampak dejansko pa ni bil moči, ker ni bil član partije, ne? Ni bil član vrha partije. On nikoli ni vstopil v partijo. Ogromno krščanski, on je bil krščanski socialist. Je šel v Osvobodilno fronto svojo skupino in pritegnil katoliške množice nas. On je bil zelo pomemben za partijo. Da je lahko privlekla čim več ljudi v partizani in Osvobodilno fronto. Ne. Kar del piše, ne, za nas je zlata vreden Kozbek. Ne. In ga, in ga tako, kaj je to med vojno ali po vojni? Kako? Med vojno. Med vojno, ja. Po vojni ga pa počas začnejo, bi rekel, udrivati, ne, in se z njim na nek način prepirati in potem to kulminira, ko on, on pa ni mogel iz svoje kože, tako rečem, ni se mogel potuhniti, imeti neko nomenklaturno funkcijo protokolarno, ampak mu živc ni dal, ne, napisal te novele, ki so bile pa stališča mitologije partizanske neprimerne. Ne? In potem Kardel se odloži, da ga zbriše iz javnega in političnega življenja za 10 let. Potem ga pa spet spustijo v kulturno življenje in tako naprej, ga maltretirajo. Leta 1975 pa udar s to svojo zalivskim intervjujem, ker pove o tem pokolu, ker pove, kako je partija se podredila v Osvobodilno fronto. In to je bilo seveda ne, za partijo strahovit, za vrh partije seveda, strahovit udarc. In zopet se začne pogrom, ne upajo se kaj pa zapreti. Zato pa zaprejo Blažiča Miklavčeva, to je vse natančno opisuje v moji knjigi, ki je precej debela, ne 600 strani. Zdaj, ko pravite, ne, da ga Kardel najprej oceni kot blazno koristnega, ne? Je, seveda. Potem ga dajo na stran, ne? Potem ga spet potegne nazaj. Ste rekel, čez 10 let ga, dajo, ga pustijo delovati v kulturi. Pa leta 77 ga spet čakajte, potegne nazaj. A to je vse tako, kako bi rekel, načrtovano? Seveda. To je politika. To je, zelo, to je bila politika partije nekoga osamt, ga degradirati, pa ga nazaj preleči, mu totalno zlomiti hrbtenico, ne, in ga stalno uporabljati za neke svoje potrebe. Recimo, oni kakšne metode so pa recimo uporabljali pri Kozbeku? Za to, da so lahko recimo tako, kako bi rekel, šahirali z njim, ko ste zdaj opisali. Je, leta 52 smo ga najprej brutalno napadajo po vseh medijih, ki so imeli v roke. Nenadoma, kaj, on se zjutraj zbudi in nenadoma doživi ta... Ne, on izda knjigo Strah in pogum, in potem partija to oceni kot veliko napako oziroma velik udar za to pogled na partizanstvo. Dobro, da jo je lahko stiskal, ne, pa izdal, ne? Ja, vendar je bil Kozbek, ne, verjetno so to nekako spregledali, ne, ali pa so hoteli, da to naredi, pa da ga zbrišejo, ne. Ne vem, to zdaj težko reči, ne. On kakšen odmev pa recimo imela ta knjiga takrat v javnosti? To pa ne vem, ne. Ljudje so veliko upali, samo nihče ni mogel v javnosti neč v tej knjigi reči. Razen Borisa Pahorja pri Moskvi. Zdaj, v mediji o tem niso pisali. So pisali, ampak so pluvali. In to od Miška Kranca do Josipa Vidmarja, teh Avreol tudi, do raznih aparat. Tudi teh, ki so, recimo, ki nekako veljajo za, tako, za nek, nekakšne liberalce pa to. No, ali pa za kulturnike, ne, ali pa pomene literate, ne, to je vse opisujem. In potem oni začne, najprej ga javno sramotijo. Potem on 10 let ne more nič objaviti. Ne more se nikjer pojaviti v javnosti. Enostavno njega ni več. Iz politike ga jasno vržejo, takoj, ne, more odstopati. In tudi kot kulturnik se ne more več. 10 let je popolna tišina v Kozbeku, ne. In tudi nehajo s to kampanjo, ker Kardel pravo bo naredil mučenika, par mesecev je svinjska, bi rekel, medijska kampanja proti njemu, brez možnosti. Edin Boris Pahor, ter so ga brani, ampak Primorskem dnevniku. To vodi Edvard Kardel kako? Absolutno. Vse, kar to se je dogajalo, vse razvidno iz dokumentov. Ja, seveda. Vse, kar se je v Sloveniji dogajalo v Kardelu je smrti, vse pomembne politične zadeve je odločal Edvard Kardel. Kakšna pa je bila vloga, recimo, Tita ali pa... A Tito mu je to pustil, ne? Imeli so pa neko skupno politiko, seveda, ne? A Tito mu je pustil, to je kot moj feot mu je pustil, ne? Slovenijo. Daj se pa recimo v tem obračunu ali pa v dogajanju z Kozbekom recimo umešajo kakšni akterji politični ali pa ne vem, kakšni drugi akterji, ki jih poznamo še zdaj, ki so še zdaj živi pa recimo nek način aktivni. Oziroma kdo? No, ja, Kučan leta 1975 napiše uvodnik v Sobotni prilogi, ne? Dela. Kjer, dela, ja. Kjer ne omenja Kozbeka, ne, ampak iz teksta se vidi, da misli na njega. Kučan v vlogi ampak, kaj? V kot komentatorja v bistvu. Ne. Mislim v vlogi kaj, on je bil politika? Takrat misli sekretar SDL-ja, se mi zdi leta 75. Ne. Kot politik socialistične zveze takrat? Tako, ja. Tako. Mislim, da bil, ja, sekretar je bil takrat. Ne. In ni bil što ne vem kako visoko, ampak vedel je bil že, mislim, je bil že v usponu. Ne.
in napiše nek, ki je še zelo, bo rekel, mil proti ostalim napadom, recimo enega Jožeta Javorška, ne, pisatelja, ki je bil tako špicl, ne, pa ga je tudi zasledoval. Špicl, da biste državne tajne... tajne politične policije, ne. Takrat ne več, ker ste se skregali s Kozakom, ampak prej največ poročil o njemu napisam, to celo za denar, to vse knjigi opisujem, ne. Jože Javoršek, ja, je bil Pieté, bilo kodno ime, ne. Njega se da lahko locirati. Pieté. Pieté. Aha, pa vi po teh imenih, ne, po kodih imenih, pa po... ja, ampak je težko ugotoviti, ne. Po nekaterih dogajanih potezah ugotovite, kdo je kdo. Ja, ja. In to z veliko stopnjo dostojnosti. Samo tam, ki sem 100%. Druge, če samo mislim, da je, nikoli te... Vse moram imeti, aha, da lahko dokažem. Povedal, sva prišla do prvega oglasnega bloka, tako da se vrnemo k temu takoj po oglasih. Oglasi. Poštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požar je pod. Pogovarjamo se z Igorjem Omerzo, ne publicistom, ampak pripovednikom, ne? Zdaj sva definirala. Tako. Tako. Končala sva zdaj pri tej Kučan, oziroma začela sva Kučanovo vlogo pri dogajanjih okoli Kozbeka. No, to je bila zelo minorna, ne? Razen tega... Rekli ste, da je napisal nek... Nek velik uvodnik v sobotno prilogo, ne? Ja. Kjer je v bistvu na nek način kritiziral ta njegov intervju, ne? In to njegovo obreku... Prvič, to razgaljanje pokola domobrancev in pa tudi seveda to podrejanje osvobodilne fronte strani partije. Zdaj moram reči, da zdaj iz glave natančno več ne vem, ne, ker je to, sem ta članek sicer analiziral v knjigi, ne, se lahko vsak prebere natančno. Ta članek, kaj... In mene recimo na neke televizijske vdaje me je Repet zaradi tega napadu, ne, Božo Repet, ne. Zgodovina, ja. Ja, da kaj, ne, da se je on to pozorno pogledal, kot nek advokat Milana Kučana zgleda, ne, ja. In vse je pogledal, kaj piše v Kučanu v Kozbeku in nekje celo prav, da ga dobro opisujem, tam pa, da ni korektno, ker ne omenja Kozbeka v članku, ampak se iz konteksta jasno vidi, ko na koga je mislil. Aha, ampak, a je zdaj, ne vem, zdaj bom naredil eno tako, bom rekel nek preskok, ne, bom šel recimo nazaj na Kučanov govor, zdaj v minulo soboto, ne, na proslavi ob dnevu osvoboditve, na Kongresnem trgu, v ljubljanski proslavi, on je takrat govoril, ne, da je osvobodilna fronta med vojno napovedala demokracijo, ne, po vojni, ampak je to besedo kasneje snedla, ne, in so se pač dogodki razvili, ko so se razvili. Zdaj, ne vem, vi ste brali ta Kučanov govor? Ne. Ne, skratka, ne morete narediti, bomo rekel, primerjati teze iz tega govora, zato ker ga je kolumnist Marko Crnković dodal, da ta govor je podoben govorom iz leta 1975, pa sem mislil, da bi lahko ta govor primerjali tistim uvodnikom v sobotni prilogi dela. Ja, to pa nisem tega. To se pa ne da. Ne. Ja, verjetno se da, sem mislim tega, ker... Predvidam, da se da, sem mislil, da ste oboje... Nisem imel volje to poslušati. Nisem imel volje to poslušati. Če vem približen, ne, kaj... Ali to mi še povedete, ali recimo ta Kučan uvodnik, ne, so ti uvodniki takrat nastajali, to pa je verjetno razvidno iz dokumentacije, na podlagi kaj, da to, ker pač neko urednik Kučana povabo, ali so bili to nekako politično dogovorjeni, kdo bo kaj napisal, da kaj to Kozbeku? Je to različno, ampak recimo prav pri Kozbeku, ko je njegova 70-letnica leta 74, ne, odgovorni glavni urednik Mitja Gorjup, ne, piše glavnim politikom, ne, in tudi Vidmarju Josipu, ne. Odgovorni urednik dela, Mitja Gorjup. Tako, piše in prav, mi bi uporabili za 70-letnico, da bi Jože Javoršek nekaj o tem napisal, ne. In ne vidimo nobenega problema, da mi načnemo po Kozbeku toč nekako, če zakrajšam, kar je tam not povedal. In zgleda se mu to odobril, ker je dejansko Javoršek potem napisal en zelo brutalno namest ob 70 leti citatskega slovenskega partizana, osvoboditelja, ne, bi rekel, celo z komunističnega vidika, ne, pa pesnika, pisatelja, velikega slovenca, mogoče enega največjih Slovencev vseh časov, ne, ob 70-letnici, ne, se ne spodob, ga je raztrgal. Potem je pa 11 ali koliko nadaljevan, kjer ga je sesekljal in njega in Borisa Pahorja in ves krog tistih pičevcev, se pravi prostora in časa, ne, Janeza Gradišnika in tako naprej, ta ekipa, ki je šla partij na živce, se jih potem ukinil, ne, in so to sesekljali, ne, je on sesekljal dejansko, ker on je bil pataloški, jaz ne vem, te njegovi članki, on je imel izjemen stil, ampak so, kako je pisal, je pa pataloško, ne, kako je, rekel, pluvil, prav pluvil po ljudeh, ne. Zdaj, če se jaz... To se res ni spozdobil, ne, po Kozbeku takrat pluvat. Če se jaz zdaj prav spominjam vaše knjige o Kozbeku, ko sem prebral, tudi zdajšnji evropski poslanec Ivo Vajgl, ne? Tako je, novine, je bil zelo oster, ne? Zelo oster do Kozbeka, ne? Ja, v vjesniku pa v, mislim, da v borbi. Mislim, da je bil takrat novinar Tanjo, ali kako? Ja, ja, ampak je potem te član, on je potem pisal za jugoslovanske časopise, ne? Izjemno oster in potem tudi Kozbek prav v dnevniku, ne, neki Vajgl prav, ne,
Prav, neki Vajgl. Ja, neki tazga, ni, ne, to ga dobro poznal, ne, ker ni tle pisal, ne, ampak je zgleda pisal bolj na jugu, ne, takrat, ki je bil predstavnik Tanjoga, takrat ni bil verjetno toliko znan, ne vem. Mislim, da tako piše neki... Ne, on je bil, mislim, tukaj je bil dopisnik jugoslovanskega Tanjoga. Ampak se ni tle pojavilo toliko verjetno v medijih. Ne, ker je pač v Tanjogu pisal. Ja, zato Kozak, mislim, da piše neki Vajgl, ne, in prav značilno je, da najbolj tolčejo Slovenci pomen v drugi delih Jugoslavije. Ne. So bolj ostri kot doma. Ne. Čeprav je imel doma tudi ostre napade tega Javorška sploh. Ne. Pa je Vajgl, ste kaj kontaktirali z Vajglom okoli tega? Midva? Ja. Ne. Po izidu knjige? Ne. Ne, ne, ne. Pa opisuje tudi, kako brutalne so bile, se mi zdi, ne? Te, bom rekel, policijske metode, ne? Pri Kozbeku, pri spremljanju Kozbeka. Ja, njega so spremljali leta 1944, se pravi, da ga je že Ozna spremljala, ne? Leta 1944 so prvi podatki. A kljub temu, da je bil visoki funkcionar? Ja, seveda, ampak je bil krščanski socialist, ne? In je bil za njih potencialna nevarnost, ne? Ker je bil pa pomemben, ker je bil znan, ne? Ker je bil že pred vojno napisal tisto znamenito zbirko pesniško, je bil tudi imel neke stike s francoskimi intelektualci in tako naprej, bil mednarodno priznan, ne, in je že pred vojno, ne, in je bil nevaren, ne. Pa še zato, ker je pač se postavil na stran, rekel, to, kar je partija izjemno spoštovala, se pravi na stran svobodnega boja, ne. In to za njih je bil potencialno nevaren, ne. In seveda so ga spremljali leta 1944. In od leta 1944 do njegove smrti, v smrtni postelji je Udbašica, ne, oziroma sodelavka Udbe, ki čez 15 minut, ko umre, sporoči, Kozbek je umrl. In potem prije žena k pokojniku, zopet jo spremlja sodelavka Udbe. In najdel sem celo dokument, da so bile 83 še vedno spremljali njegovo pošto. In so rekli, Kozbek, kot je živ, je dobil neko pošto, to treba vse pregledati. Aha, po smrti ga spremljajo, ne, oziroma njegovo pošto, ne. Uh-huh. Tako da sto ovoduhov ga je spremljalo v tem obdobju. Ne samo njega, ne? Ker ta pietek je bil najbolj priden, ne? Je tudi lagov, ne? Je ogromen pisal, da je več denarja dobil. Ne? In, to se bilo danes bi rekli, da so šla izjemno velika proračunska sredstva. Ne? Gotov, spremljanje. Seveda. Pa seveda, jaz sem odkril 2000 strani od Kozveka približno. Ker je približno 20% uničenega gradiva. Lahko rečemo, da je bilo 20.000 strani, ne? V Kozbeku. Jaz sem najdel recimo telefonske pogovore Kozbeka s Heinrichom Belom, se pravi, ki se v nemščini pogovarjata, se to prevede in cel razgovor se da vodilnim slovenskim komunističnim. No, oni so to brali, kako govorim. Seveda. Oni so vsak dan dobivali, recimo takrat za leta 75, tako imena indikativni bilten, ki je šel vsak dan, razen vikendov. In tam noter si imel recimo priloga, telefonski razgovor Heinrich Bell, znameniti nemški pisatelj, Nobelovec, velik človekoljub, mnogo, kot predsednik svetovnega pena, je mnogo ljudi rešil iz zadnjih diktatur, iz ječ. Ne? To je anekdota, ne, ko prije do Tita, pa prav, ker je bil Vladimir Gotovec, pesnik, pisatelj, kaj, mislim, bil zaprt, ne? In pravi Titu Bell, pravi, pa dajte spustiti tega Gotovca, ne? Pa prav, kako, ta skladatelj je zaprt, ne? Se je delil norca, ne. Potem pa poklical tajnika je rekel, zahtevam, da Gotovca spustite, ne. Je rekel svojemu tajniku in so Gotovca hoteli spustiti. Ampak bi mogel podpisati neko izjavo, ne, kaj bi mogel podpisati, da se ne spomnim natančno, ni hotel podpisati in ni šel iz zapora, ne. No, hočem reči, da je bilo ogromno tega spremljanja, seveda, in maltretiranja na vseh možnih koncih in krajih šikaniranja, ne. A zdaj vi, ko se zdaj potem poglabljate, ne, namreč zdaj, govorite o Kozbeku, pa te zanimive stvari, ne, čeprav, ne, zdaj, ljudje nekako, pa mislijo, da se pravzaprav vi ukvarjate samo z arhivi, ne, bivše tajne policije. Ne, ne, absolutno ne. Jaz se ukvarjam z arhivi predvsem celotnega režima, partije, SSDL-ja, sodstva, tožilstva, tajne politične policije, recimo, ne. Predsedstva SRS, zdaj se je to odprlo. Koliko pa predno se je vi začeli ukvarjati, ne, pa zdaj tudi Roman Leljak se veliko s tem ukvarja, koliko se je pa sploh s tem ukvarjal? Ja, kdo se je s tem ukvarjal? Ker zaenkrat ko v javnosti, ne, teh informacij ni bilo. Gotovo se jaz največ ukvarjam s tem. Ker tudi ogromno dokumentov objavim in odkrijem, ne, ki jih nihče še pred mano ni pokazal. Ne. Ampak zakaj? No, se to me zanima. Zakaj se nihče s tem ni ukvarjal? Jaz tega ne razumem. Vsi vidim, sem pa kaj kakšnega mlajšega zgodina ali pa tudi starejšega, ampak vendarle sem jaz gotovo tisti, ki največ to gledam. Leljak je gledal doslej bolj takoj tisto povojno obdobje. Ne? Jaz sem pa gledal vedno bolj 60, 70, 80 leta. Ne? Zaprav... Ne, pa hočem to reči nenavadno, ne? Ker se predvidevam, da se na filozofski fakulteti se, ne vem,
Verjetno na desetine ne, ljudi diplomira iz zgodovine. Ne. S čem se pa ti ukvarjajo? Ne vem, ker le bi se lahko promovirali. Zakaj? Zato, ker to vendarle, to je vendarle Slovenija redkih držav, ki so te dokumenti skoraj da ne, neomejeno odprti z nekimi težavami, neprestano, ki smo jih imeli. Kako, če pa se, vi ste vedno protestirali, zdaj govorite, so neomejeno odprti, pa... Ne, ne, več ali manj neomejeno odprti od leta 2, od tiste Janševega zakona leta 2006, ne, ja. Pa do 2010, ko sem jaz izdal kocbe, ko so začele težave, se je začelo malce zapirati, potem je propadal en referendum, je bilo spet odprto, potem so, so direktori, oziroma direktor, Matič je naredil neko anonimizacijo nezakonito, pa se je začel nekaj počrnevati in tako naprej, se pravi, ne je bilo neko nezakonito ravnanje, pa meni so provedali vstop v en del udbovskega arhiva, spet nezakonito, ampak vendarle je bila pa neka, je pa neka komisija, ki ti daje neka posebna dovoljenja, ta je pa vedno bila naklonjena temu, kar jaz delam. Ne? Aha, tako personalno, kako? Ja, ja, ne personalno, ta recimo predsednica je ta Andreja Valič, Zverova, ne, in še ostali, ki so noter. A je še vedno predsednica? Ja. Ne, in ta komisija je, bi rekel, naklonjena temu raziskovanju, ne, ni dela problemov, ker jaz po zakonu, ki je zdaj, bi rekel, bi imel lahko silne težave pred pridobivanjem teh dovoljenj, ker zakon piše, da lahko raziskovalec ali novinar ali ne, zgodovinar, ne, prije do teh... Pa se to ste vi, ne? Ja, nisem. Raziskovalec? Ja, pa jaz nimam nobene... Lahko bi rekla komisija, dajte mi potrdilo, ste novinar, nisem. Dajte mi potrdilo, ste raziskovalec, nisem. Niste zgodovinar, ne, bi rekel, po fohu, ne, tako da bi imel lahko strašne težave, če bi se nekdo birokratsko spustil v, in to je mene vedno skrbel pri teh stvarih, pri tem tudi pred novem zakonu. To sem bil toliko proti, ker sem se bal, da bojo zamenjali komisijo, da bo komisija mi vzela še enako dovoljenje, ki sem ga premijel proti te anonimizaciji, skratka, da ne razlagam po tankosti. Jaz sem, imel sem neko silno nezaupanje do tega, ne. Ampak vi se zdaj kaj, zjutraj se zbudite, ne, in greste v arhiv, ne? Tako je. Ne, in potem se tam zgodi kaj? Se tam zgodi potem kaj? Kako pojete do nekega dokumenta? Jaz naročim. So neki popisi, ne, okvirni popisi. Vi ga v principu nekaj vidite ta ja, dokument, ne? Ja, so katalogi, ne. Tako, ko prideš v knjižnico, pa pogledaš, ne, kakšne... Mislim, kako veste, kaj naročiti, ne, to me zanima, ja. Ja, zato, ker jaz recimo, zdaj recimo pišem knjigo o Stepanu, Agopu Stepanjaninu. To je en Bolgar, Armen sicer, ne, ki so ga tukaj leta 84 pa še eno skupino Jugoslovano-Bolgarov aretirali, sodili, montiran proces. Ne, in potem je vse, kar se tiče leta 84, vse letna poročila, vsa posebne informacije za leto 84, vse to naročim. Se pravi, mene zanima, mislim, tisto tarča leto mi je 84. Ne. Potem pogledam... To je bilo praktično ja. Prečeš. To je nek mali EBTZ. Praktično prečeš. To je nek mali EBTZ, s tem, da nihče za to ni vedel. Je bil pa montiran proces, pa tudi bolj grozljivo je, ker so jih pretepali, mučili in tako naprej v vojaškem zaporu. Leta 84. Leta 84. Ne? In ni bilo... V Ljubljani. V Ljubljani, na Metelkovi, v istih celicah, ko so bili teli, Tasič, Borštner pa Janša. Zavrl ni bil, ne. Ja, se pravim, ja. Se poprečujem, ampak bi mogel biti, ne. Bi mogel biti. Pa je se zlizal. No in kaj potem, želite nek dokument in zdaj lahko, da ga dobite, lahko ga ne dobite? Lahko. No, potem gre pa še osebne dosje gledati. In o tem Agopu Stepanjanu je osebne dosje. Ki je sicer njegova soproga že dobila, sem ga že pogledal, ampak jaz ga moram naročiti, da bom iz njega črpal uradno podatke. Ne? In potem naročim, in zdaj moram, ker in zdaj, če človek ni 10 let že od njegove smrti, morajo oni to anonimizirati, se pravi počrnevati določene vsebine. In to je zamudno, ne? To je 800, ne vem, koliko strani, in to morajo vse natančno pregledati, jih je pa premalo, 200, ki to gledata, ne? A pa so še drugi ljudje, ki prihajajo samo enkratno za razne dosjeje, za razne zadeve, ne toliko, kaj je sicer, ampak še vedno morajo tudi drugim delati in seveda... Ampak zdaj, vi dobite potem ta anonimiziran papir nazaj, tako. Ne? Ali so to, kako je rekel, vizualno, ali so to veliko počrtanje stvari? Različno, ne? Različno. Nekje nič, nekje je pa veliko lahko, ne? Mislim, je, kako bi rekel, to za vas problem. Je toliko počrtanega, da je to za vas problem? Pravzaprav ne, zato ker so tam not podatki, ki mene ne zanimajo. Mene zanima spolno življenje nekoga, mene zanima zdravstvo. Za knjigo bi bilo verjetno zanimivo tole. Ampak jaz tega nikoli ne bi objavil, ne? Zakaj bi zdaj v eni žrtvi pišel še v njegovih, ne vem, pijančevanju ali pa jemanju mamil ali pa v nekih ženskah ali pa ne vem, o njegovih boleznih, ne? To se mi zdi zakaj korektno. Zakaj pa pišete o žrtvah? Zakaj ne pišete o tistih napadalcih? Ne, ne, sej, jaz govorim, da bi spoh, tudi o teh krnikih, rablih. Krniki, no, kako bi rekli, rabli. Rabli, krnike, ne, mučitelji, ne. Ne, sem rekel napadalci, ja, da to je. Ne, tudi v njih ne bi pisal osebnih stvari, ne? Se mi zdi korektno, ne?
v nobenmu. Aha, in te osebne stvari so anonimizirane, skratka, potem tudi takem za vas to ni velik problem. Ne, edin problem je tem, da včasih te stvari razložijo, zakaj se nekaj zgodi. Ne? Ali zakaj nekoga izsiljujejo. Ne? Predvsem, kako pridobijo sodelavce. Ne? Pridobijo recimo na tema, je bil homoseksualca, je bil ne, ali je ženovaro, ali je... Ja, razumem, zdaj, ko pravite, da to ni zanimivo, zdaj sem zanič... Je zanimivo, ampak ne spadal ta tip knjige, ne? No, ampak, ja, ampak vam zdaj bom malo polemiziral, ne, ker sem gledal zanič na nadaljevanko ameriško, na HBO-ju, Johnu Adamsu, ne, drugemu predsedniku Združenih držav Amerike, in ker sta imela polemiko z Thomasom Jeffersonom, ne, mu je Jefferson dejal, da je služba je neločljiva od osebnosti človeka, ne, ne, od njegovega zasebnega življenja, ne, kadar gre za, recimo, takšne akterje, ne. No, ampak dobro, jaz tega ne potrebujem. Razumem. Koliko arhivov je bilo zdaj uničenih? Zdaj se že približno to ve, ne? Recimo, tako konceptualno, če rečete. Ne ve se zato, ker ne vem točno, koliko je bilo. Ne? Ker, če bi vedeli točno, koliko je bilo, bi lahko rekli, koliko je uničenega. Ne? Ampak ocene se tam od 80-90%, s tem, da je zanimivo pa to, čim bolj gremo proti letu 90, več je uničenega. Se pravi, zadnja oblast. Kriterij je bila... Zadnja oblast je mislila, pa dobro, pustimo tisto popita, pa še nazaj, ne, malo pustimo, ne, to, kar smo pa mi bili zraven, pa dajmo uničiti, ne. Tako da imate nekatere stvari, recimo, konkretno, recimo, obdelava Kapler, Janez Janša, kodno ime obdelave, nadzora, ne, tudi nadzor je imel kodna imena, ne, sem sodelovci. Kapler, to je Janez Janša, uničeno, 100%. Seveda, ker se pa to je kupiralo, pa dajalo tudi v druge fonde, pa na druge konce, se sem pa kje najde tudi obdelava Kapler. Ampak par dokumentov. Gotovo je pa ta Kapler bil par sto dokumentov. Ne? Če pravite, da je bil to kriterij, ne tiste, ki smo še mi zraven, kako pa to, da zdaj prihajajo ven dokumenti v Zemljariču potem? Je še živ pa kriterij in tako. Ja, ampak dobro, Zemljarič je bil v Udbi tam sred 70-ih let. Ne? To je zelo oddaljeno. Ne? In tudi recimo ta, ko je bil organiziral to ugrabitev Batja Todorovića, ne? Pa Košir, Martin Košir v Beogradu, ki je bil takrat zvezdni šef Udbe, ne, je bila to akcija zvezdne srpske pa slovenske Udbe. S tem, da je slovenska Udba naredila operativni del, ne, da so ugrabili tega srpskega poslovneža v Italiji in pripeljali sem jih tukaj 8 mesecev, večji del zdaj, v centru mesta, v Maxa Perca, ne, v 88 stopnic, ne, od je bilo do tiste njegove, jaz se rečem, udbovske jazbine, ne, in to je pa neverjetno ohranjeno, ne? In to je ohranjeno tisoče strani na mikrofilmih, ne? To se najde v neki X-škatli, ki ni imela nobene veze, bi rekel. Mislim, je to možno, da so se nekateri dokumenti namerno ohranili, kako? Jaz mislim, da je to bolj napaka bila, ne? Ali pa sem mislil, da ker so ga smatrali za nekega lopova, ne? V gospodarskem smislu, ne? Da to lahko pustijo, ne? Ali pa recimo oni, tam, kar oni mislijo, da je obveščevalna dejavnost, veliko pustijo, ker to je normalno. Da ti obveščevalce preganjaš, da jih ne, sodaš, da jih obkrožaš in tako naprej, pa da kontra obveščevalno deluješ, ne, in tako naprej. To je normalno, ker to delajo vse normalne obveščevalne službe. Tisti, ki je bila tajna politična policija, ki česar je največ, ne, tisti se je bolj uničevalo. Ne. Ampak se pravim, jaz sem veliko v Novi reviji, konkretno v tej knjigi, ne, dubu v fondih, ki se tiče tujih novinarjev. Ker ko je tuj novinar prišel v Ljubljano, je hotel vedeti, kaj je s to Novo revijo, kaj se dogaja, kako to nastaja, kaj te pišejo. In potem Udba o tem piše. Ne? In potem jaz iz teh dokumentov vidim pravzaprav, ki so v fondih, ki niso v notranje problematike, ampak zunanje problematike, ne neki novinari, ne? Ali pa celo nemška obveščevalna služba, najdem veliko podatkov v Novi reviji. In tako se lahko sestavi. To je neka arheologija, pravzaprav. Zanimivo, zanimivo, ja. Zdaj smo prišla zdaj do drugega oglasnega bloka, tako da se vrnemo k temu takoj po oglasi. Spoštovani gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pod, pogovarjamo se z Igorjem Merzo. Zdaj, med odmorom sem zvedel, ste mi povedali lesnico, kdaj je Udba, ne, slovenska, poskušala nazadnje nekoga likvidirati. Kdaj se odeležena, ne? Ker je 1988, ne? Konc leta 88, to je znanje tentat poskus umora Nikola Štedule nekje na Škotskem. Šest krogel dobil, mislim, nekaj v glavo, ampak je imel srečo, je preživel, ne, in so dubel storilca, ne, ampak pri pripravi tega atentata je sodeloval sodelavec Mariborskega centra Udbe, ta Hanzi, ne, Milan Dorič, ne, in ker je hodil tja, gledal ta razpored, kdaj je hotel kol, Štedul, razpored prostorov, skratka, dajal je podatke, s katerimi so potem oni pripravljali ta umor. Ne. Potem se je pa, kako bi rekel, nehal ponarekovaje, če ga? Se, jaz mislim, da je bila konc slovenske Udbe, je bil pravzaprav s procesom JBTZ.
takrat Udba nekako, odbor je potem zbezan na plano, da tako rečem. Mi imamo neka sporočila, nam Leljak pripoveduje določene stvari iz kosa, mi še sestavljamo neke zadeve, kako to funkcionira. To dajemo v javnost in takrat se začne ta, čim daš ti tajno policijo v javnost, se njena moč, pa tudi politika je začela od nje umikati. Ne? Tudi vrh partije se začel od Udbe odmikati, so živeli koliko je ura in nekako so jih pustili na čistini in Udba začne pravzaprav, kot tajna politična policija, ne? Pravzaprav začne svoj propad. A ste vi v reh arhivi tudi ugotovili, kako bi rekel, način financiranja zdaj, te tajne službe? Mislim, to so bila verjetno neomejena proračunska sredstva, če si jaz. Neomejena, gotov ne. Oni so imeli postavko znotraj Republiške sekretarja za notranje zadeve, potem so imeli pa še črne fonde. Zdaj, to spod, to je ta njihova ekonomija. Pa ja, ta njihova ekonomija, ki je bila recimo še leta 75, se me zasledil, ali 74, Anton Stipanič, ne? Pa še nekdo, da sem pozabil, nek švec cigaret in položijo v blagajno ta specialni fond, kot se je rekel, položijo nekaj, ne vem, koliko milijonov lire. To je šlo v, to objavljam v knjigi. To je šlo v milijone, nekih valut pa to, ne, pa gledam, ne? Ja, dobro, zdaj, če gledamo celotno obdobje, je gotovo, ker se je Udba do Paca Rankoviča se je financirala ogromno za ne samo švercen cigaret, tudi mamil, ne? Mamil, dragih kamnov, preprodaja deviz, to je bila prava, recimo, vse te velike beogradske firme, vsaka republiška Udba je imela neko svojo ekonomijo črno, ne? Pa tudi zvezna Udba, ne? Predvsem so bili znani pa ta Genex, pa Progres v Beogradu, te velike firme, ki vse nastanejo iz tega udbovskega milija in kapitala, ne? Gledajte, zdaj mi pišete te različne naslove knjig, ne? Pa me zanima zdaj, pa ten kup, pridobivate en kup nekih informacij, zakaj se, recimo, prej sem omenil nekega bolgarskega državljana, agenta in tako dalje, zakaj se ne odločite, da pa napišete, recimo, kakšne biografije, ki bi temeljila neki dokumenti, recimo, kakšnega, ne vem, Zemljariča, Kučana, teh akterjev, no, recimo, novejše zgodovine? Pa ne vem, jaz iščem nekako neko dramaturgijo, pa tudi veliko se... To bi bila dramaturgija, ne? Mislim, če bi napisali, recimo, knjigo o Kučanu, bi bila neka dramaturgija, ne? Ja, ampak njega niso spremljali, ne, o njemu, kar je, dobro, seveda, veliko tega, kar je govorno, se tega imam jaz veliko, ne, kaj Gučan govori, recimo, prav tle na teh parcih sestankih okoli Nove revije, ne, je zanimivo, ampak to so vendarle, da bi zdaj naredil neko življenjepis pa enih citatov, jaz bi mogel imeti neko dokumentacijo, kako njega nekdo spremlja, ne, tega pa niso počenjali, ne. Recimo, da bi bil on bolj zanimivo, vedno je bolj zanimivo žrtev. Ne? Kako visoko si pa mogel biti, ne, v tej nomenklaturi, da te niso spremljali? Oni so leta 86 sprejeli nek pravilnik, predsedstvo SRS je sprejelo, da se ne sme spremljati predsednikov družbeno politične organizacije. To pomeni partije, ne, SDL-ja, sindikata, mladine, mislim pa borcev, ne, petih je bilo. Ne. To se ne sme spremljati. Svoj, če si bil predsednik, si bil varen. Itak si bil varen, ja. Itak, ampak potem so še sprejeli predpis. Ne? Potem so dano noter še, mislim, da predsednika, naknadno še predsednika zbornice, pa še nekoga. In to je bil velik problem. Jaz mislim, da je tudi en pomembni razlog, zakaj Janša bil aretiran, predan vojaškemu pravosodju, ne? Da ga sodijo, je bil to, da je bil, imel velika vrednost, da celo zmaga, ker je šel v borbo, boj za oblast, kot je on imel za predsednika slovenskim ljudem. Potem Udba ga ne sme spremljati. Ne, pika. In to mislim, da je bila tudi en pomembnih razlogov, zakaj je prišlo do te aretacije. Mm-hmm. Moje mnenje, ne. Mm-hmm. Zdaj pripravljate spet novo knjigo, ne? Ja, ena je že na dve. Kaj je zdaj katera po vrsti? Dve. Prva bo 29. augusta izide. Kaj je zdaj, to bodo zdaj katera po vrsti? Mislim, da je 8. ali 9. To je od leta... Od vseh. Od leta... Ne, ne, jaz sem že pred dve knjige napisal, če vse... Od, ja, če štejem pa novejši ciklus, je pa tam, mislim, da 7. knjiga, no. To ste prav temu bi se rekli, pisatelj se hovi, da ste plodovit pisatelj. Ja, gotov. Ja, to, ja. Pa, to pa, ja. Se sam to počenjam. In 19. augusta na občinah, se pravi na Trstom, izide v 50-letnici študijskih dni, tako mena draga, izide knjiga Karla, ki je bilo to kodno ime, ki ga je Udba dala Dragi. Karla Udba v Dragi bo monumentalna knjiga, bo imela, mislim, okoli 700 strani. Zdaj se je še postavila, tako da lektorira, ustavila še dokumentacijo, je že končana v bistvu tako, da bo verjetno moja najdebelejša knjiga. Potem novembra izide pa ta knjiga, 1984 bo naslov, Orwellovo leto Agopa Stepanjana. Zdaj, od teh 7-8 knjig, pravite, katera, recimo, je požela, recimo, največ zanimanje med bralci, katera se je najbolj zvedajala? Kozbek. Ja, prva knjiga.
Kaj pa, zato, ker je to znamenito ime, verjetno. Zum, ja. Kaj pa knjiga o velikovcu, ona je pa išla tudi v nemškem jeziku, ne? Tako je. Je celo razširjena izdaja, no, tako skoraj nova knjiga, bi lahko rekel, ker sem vmes najdel še dost novih dokumentov, še vedno najdem ampak nove dokumente, no, ampak recimo, da glavne stvari so tam notri opisane. Zdaj, vi ste... Ampak največji... Te knjige so v bistvu trileri, no. Nekatere, predvsem recimo ta ugrabitev Bate Todorovića, 80 stopnic do pekla, ne, ali kako je z njim rečeval Janez ugrabil Bate Todorovića, to je triler, politični triler, ampak ni fikcija, ne. Isto je tudi to tragično. Ali je kakšna možnost, da posnamete kakšno nadaljevanko ali pa film? Če bo kdo hotel, bom pomagal. Mislim, nič, ETV Slovenija, film in tako dalje. Ne, nimam ponud. Nimate ponud. Ampak zdaj, Leljak, ne, pesma ga omenila, on ima veliko teh tožb, ne. Ja. Ne, teh raznih razžalitev, očitkov in tako dalje, tako dalje. Ti bivši pripadniki tajne policije ga v glavnem tožijo, pa mogoče še kdo. Ampak zdaj vas pa ne, ne? En me je tožil, sodelovec sodbe, ki sem ga razkril. In potem na naroku smo se poravnali, nehal s tožbo. Nehal s tožbo, ampak zakaj? Ker sem ogromen dokumentacij. Vas ne tožijo, Leljaka pa tožijo. V čem je ta keč? To pa ne bi znal razložiti, no. To pa ne vem natančno. Uh-huh. Vaše knjige je izdala Muhojeva družba iz Trlovca, ne? Ja, pa Tasič je izdal Karantanija. Uh-huh. David Tasič. David Tasič, ja. Zakaj recimo ravno Muhojeva družba? Pa kaj pa vem, zelo lahko z njimi delam, ne. Jaz včasih prijem pa rečem, čez 3 mesece bi rad knjigo izdal, obletnica recimo. A to so na nekaj vaše ideje, kako? Ja, jaz recimo tale knjiga, ne. Jaz sem kar nekrat zgrozo gotovo, da je 25 let od prvih demokratičnih volitev, ne. Zakaj ste zgrozo? Ne zgrozo, da sem spregledal ta datum, ne. In decembra sem to ugotovil. In zdaj, jaz sem imel veliko že napisan v Novi reviji, že leta in leta nazaj sem zbiral dokumentacijo v Novi reviji in sem bil recimo 60-70% že napisane knjige. Čeprav sem najdel še veliko novih dokumentov, ne. In sem videl 25 let demokratičnih volitev, zdaj bo seveda nekaj proslave in tako naprej in meni se je tako primeren datum, da točno 8. aprila da izdam, ne. Ampak mene ne zanima toliko tiste volitve takrat. Mene zanima, kako je do teh volitev prišlo, ta geneza. In tle pa Nova Riga glavna pri tej genezi nastajanja demokratične in posledično samostojne države, ne, slovenske. Ne. In zato sem se pol odločil, da sem poklical pač v Celovec, Hanzija Filipiča, urednika, in sem rekel, Hanzi, jaz moram 8. izidati. Jaz sem vse pripravil, oblikoval, ki imamo že stalne, ne, tiskarno imamo več ali manj stalno, to je stvar ponudb tudi, ne. Lektori ni problem, ne, to dobiš, ne, dobre lektorje in to gre hitro, ne. In potem sem v 3 mesecih je bila knjiga izdana. To mi povedete, to so zdaj, vendar je to zgodovinske knjige, ne? Se pravi, lahko pristopim nekako. Ja, ampak zgodovinske knjige, ne, ki, ja. V bistvu so trileri, ne, nekaj. Hoče povedati, koliko je recimo to založbo komercialno zanimivo? Pa ne vem, moje knjige se malo boljš prodaja kot ostale tazga tipa, verjetno, ne. Da bile pa to zelo dobro prodajane knjige, pa ne, ne. In tudi slovenski trg je strašno padel. Zdaj, ljudje več hodijo tudi v knjižnice, dobivamo neko knjižnično nadomestilo, ki pa stalno pada, ne. Ljudje več berejo v knjižnicah, avtorje vedno manj dobimo, tako da jaz, če bi se samo s tem ukvarjal, ne bi mogel preživeti, ne. Pa je to raziskovanje recimo teh arhivov tajne policije, je to nevarno početje. Zdaj, če Leljaku, pred Leljaku hiša zgorel avto, pa se je potem kasneje izkazali, da gre za sosedov avto. Imate vi čudite, kakšne te pritiske, tako dalje? Ne, seveda, jaz sem določene pritiske čutiš, ne. Bolj nevidne pritiske, ne. Na nek način sem že povedal, da je Kučan začel glavo stran obračati, ne, na cesti, ne, recimo. A ko vas sreča pa to? Ja, ampak se potem so se, ko sem to javno povedal, potem prišli do mene, pa so, zdaj se, ni problem. Se, ne. Aha, je reagiral na vašo javno besedo. Ja, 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 ja. Mislim, da še imam jaz eno fotografijo, ki je nastala vajno skupno, ne. Zdaj ne vem, ali je nastala v promociji ene knjige, pa se zdaj ne moram točno spomniti katere, ker vi sedite tako zraven. To je bila promocija Rupljove knjige. Tako Rupljove knjige. Mislim, to dva zadnja... Ampak se javno sedel za mene. No, hočem reči, ja, zadnja skupna fotografija, ki imam, ja. Kaj, vam skušajo obesiti kakšen prizvok, da ste desniča zaradi tega ali kako? Čeprav vi ste član LDS bliskos, ne? Jaz sem liberalc, ne? Jaz sem liberalc. Imam pogled na zgodovino, imam tako kot recimo SDS, ne? Na gospodarstvu sem zelo blizu SDS-u pa Novi Sloveniji, ne?
Kar se tiče pa družinskega zakona, istospolne usmerjenosti, pa splava in tako naprej, sem pa liberalc. Ne? Aha, bo težko najdete stranko potem, ne? Ne morem, zdaj pravzaprav ne vidim nobene prave liberalne stranke, ne? Zdaj ta trenutek. Ne? Ali pa to tak miks, da se, ampak pa tudi me ne zanima. To, kaj vpliva na pisanje, recimo, v vas? Ja, ne, pravzaprav ne, zakaj, ampak jaz vem, nekateri prijatelji, ki so dejansko bili iz tega bolj levega pola ali pa liberalnega pola, ampak zdaj, mislim, za znovo revijo, ko so pa pravzaprav, so pa in leviče in desničari noter, tako da se vidi, da to jaz ne pišem z tega vidika. Ne. No, se, jaz sem bil na predstavitvi vaše knjige, pa mislim, da sta bila tam tudi, se, jaz sem bil nekje bolj odzad, ampak se mi zdi, da sem videl prej od spredi, sta bila zakonca Spomenka in Tine Hrid. Ja, zraven pa Dimitrij Rupel, ne, pa Niko Grafa Naro v drugi vrsti, ne, pa Lenka Puhar, tako da je bil miks. Ne. Ampak oni so bili seveda glavni tvorci te nove revije. Ne. Prišla smo na konec. No. Hvala, da ste nam pojasnili nekatere stvari, pa za to, kaj pripravljate v prihodnje. Zdaj, 29. avgusta, ne? Ja, novembra pa ta Agop. Novembra pa to, ja. Daj, gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse. Vidimo se prihodnji teden v istem času in ne pozabite, ker je Bojan tudi Božar. Hvala.